Prosim. Dobar dan, Šturm na tej strani. Me pa zanima, na koga se lahko obrnem v vezi z organizacijo Zlate lisice. Česa? Zlata lisica. To pa bi, v bistvu, kaj vas pa zanima, če lahko smo malo bolj razvijena? Jaz imam eno podjetje, ko proizvajamo ta umetni sneg po neki najnovejši tehnologiji, ki sploh ne potrebuje toliko nizkih temperatur. Aha, to pa je zelo aktualno. Ja, ja. Pokličte vi, tako bom rekla, smučarski klub Branik. Branik sem že klical, sem dan dobene dvigne, zdaj ne vem, imajo tako gužo. Čakajte, ti bom pa odbila, radala telefon? Najboljši. Sekretarja? Super, hvala. Ja, čakajte, samo ja. Malo. Ker sem glih včera, sem bral večero, da je zdaj, jaz sem prišel zdaj nazaj iz stojine. Tako, in je, ja, da je ja. To je zdaj ful. Ja, še vi pa zrihtate, čujte, ste največji žek na svetu. Verjamem, ampak mislim, pač bi pomagal, ne, ker porodil sem tu, bi z Maribora, pa bi mi res bilo veselje, pa ponošči bi lahko tle pomagal. Imamo pa najnovejšo tehnologijo z Hongkongom, imamo skupaj eno varianto, ja? Ker mi delamo v Kuvajto za ta smučišča, Mondena, ja. Tam so pa Zimske radosti, D.O.O. Res? Pa ste tako poznani, kaj zem to jaz še ni? Ja, ja, po svetu delamo ful, mislim sploh v arabskem svetu delamo, ta umetna smučišča, njihova sneg je nenormalno, mislim zelo podobne občutki, kot pa ta pravi snego. Edino kaj je pa problem, da diši po kruhu, ful. Diši po kruhu? Diši po kruhu, ampak itak to Maribor bi to šlo z roko v roki, bi dali ljudem in iger in kruha. Ja, to. Tega jim je treba dati, tega tako tako jim primankuje. Tega primankuje, tako. Jo, jo. Dobro. Ja, čujte, dajte vi srečko ta poklicat, kaj vam čim zdaj da bote, one telefone nekaj klicali, ko jih ne dobite, ali kaj ja. Pa pokliče kar tega, ne? Tako, tako, točno to. Evo, gospa, hvala. Evo, kaj, vam pa zrihtam vi pložo. Kak? Vam pa zrihtam vi pložo, če bojo zainteresirani. Ja, super, čujte, če to naredite, svetski ste, no? Ni problema, veste, da bom za Maribor vse. Ja, vi pa, če imate kakje rojstne dneve z vaše otroke, pa da hočete pričarati zimsko pravljico, tudi če poletje. No, vse imate. Moje številko se imate. Kaj se hisne? Evo, za rojstne dneve pa spoh, pridem tudi kot klon, če je treba.